Osnovni scenarij kaže na nadaljevanje relativno ugodne gospodarske klime, obstajajo pa nekatera tveganja, ki jih za razumno kombinacijo ekonomskih politik in pravočasnim delovanjem možno preprečiti ali pa toliko zmanjšati njihov učinek, da ne bi prišlo do neke bolj izrazite spremembe v trendih, ki so sicer v osnovnem scenariju zapisani. Tudi ocenam, kaj so bili vaši največji dosežki in če je bila kakšna odločitev, ki bi jo sprejeli drugače, pa ste jo sprejeli. Ja, jaz mislim, da glede dosežkov, če ste že tako vprašal, govorijo dejstvo, ne toliko moja ocena ali pa ocena nas v Banki Slovenije, dejstvo v tem smislu, da smo prevzeli evro, dejstvo, da smo ga prevzeli v gospodarsko normalnih okoliščin, se pravi, da sam prevzem evra ni povzročal poslabšanja gospodarskih gibanj, da prehod v evro oziroma prihod v evro, to se pravi nekaj let pred tem, je bil ta prehod dobro organiziran in tudi ni povzročal nepotrebnih stranskih negativnih učinkov, ampak se je slovensko gospodarstvo vključilo v evro z ravnoteži na večini ali pa na skoraj vseh pomembnejših segmentih gospodarskega življenja, se pravi tako na glede rasti, zaposlenosti, tekočega računa, fiskalnega sektora, pa tudi inflacije, torej je očitno bila kombinacija ekonomskih politik v tem času, vsaj v času, ko sem vodil to inštitucijo, stališča denarne politike ustrezna in konec koncev so to potrdile tudi ugotovitve, ki so jih zapisali tako v denarnem skladu, še posebej pa v ECB, v svojem konvergenčnem poročilu in pa komisija Evropske unije, ki je tudi ocenjevala sam prehod v evro, pa tudi sam tehnični prevzem evra, kot ste lahko iz dokumentov razbrali. Torej mislim, da v celoti vzeto je bil ta proces uspešen. Ne vidim potrebe, da bi ga moral posebej dodatno s svojimi izjavami še podpirati, ker pravim, obstajajo dejstva in pa zapisi drugih inštitucij, ki nimajo nekega posebnega interesa glede Slovenije. Če je bilo treba kaj drugače, to se zdaj v ta trenutek ne bi spomnil na pamet, kakšne odločitve, ki bi bilo treba bistveno spremeniti. Vsekakor ne bi spremenil, če že hočete, odločitve glede politike tečaja, če ste morda imeli to v mislih, iz preprostega razloga, ker tako iz literature, ki jo poznam, ne samo tistega članka, na katerem je temeljila kritika v Sloveniji, ampak tudi člankov, ki so bili v istem času ali pa podobnem času napisani v tujini ali pa v Sloveniji, ni nekega enostranskega dokaznega gradiva, ki bi lahko utemeljilo, da bi bil rezultat bistveno drugačen, pa celo boljši od tega, ki smo ga dosegli z politiko za ustavitve drsenja tečaja že leta 2021, kot sem nekje lahko prebral. Torej, to prav gotovo ne bi v ponovni situaciji ne bi ravnali drugače, kot smo ravnali, ker je v tem odločal seveda tudi svet in ta svet ni imel s tako politiko nikoli v zadnjih petih letih nekakšne težave. So pa kakšne stvari verjetno, ki so manjšega pomena, ki se pa vedno dajo izpeljati boljše in pa drugače, to pa jasno. Ali morda ostaja kakšen črn scenarij, če se to guvernersko mesto ne bo zapolnilo v nekem doglednem času, je tukaj morda lahko kaj črnega? Črna je samo noč, ne? Zdaj, kaj, glede tega se pa običajno odločitve sprejemajo čez dan, tako da jaz ne vidim, da kakšne velike črnine. Res pa je, da je pa nerodno, če rabiš 8 mesecev, zdaj bo ne vem, koliko je že mesecev, 7-8 mesecev, da se lahko pride do takšne odločitve. Samo po sebi ni ne vem, kako pozitivna informacija. Gospod Gaspari, vas lahko samo še nekaj zmotam. Ali vas morda pot zanaša v bodoče v tujino? Ste kmalo zvedeli. Najlepša hvala.